april ali dan norcev poznajo v številnih državah po svetu kot prav poseben praznik, saj se ljudje na ta dan radi pošalijo na račun drugih. Kdo je kriv za 1. april? V Evropi so se na 1. april prvi začeli šaliti Francozi že v 16. stoletju. Sicer neuradni praznik pa je potem leta 1713 razglasil francoski kralj Ludvik XIV. Na ta dan naj bi si dvorni norček privoščil šala na njegov račun, zaradi česar bi bil kralj skoraj ob krono. V današnjem eksperimentalnem četrtku vam bomo pokazali par trikov, ki jih lahko izkoristite in zabavate svoje prijatelje. Cilj 1. aprila so namreč nedolžne šale, ki človeka lahko spravijo v zadrego, nikakor pa ga ne smejo prizadeti. Verjetno ste na naših socialnih omrežjih že zasledili kakšen poskus z optičnimi iluzijami. Podobnega vam bom danes tudi predstavila. Za ta poskus potrebujemo vodo, kozarec in zrcalno obrnjeno sliko. Kaj se je zgodilo? Prišlo je do loma svetlobe. Lom svetlobe ali refrakcija je fizikalni pojav, ki opisuje spremembo smeri svetlobnega žarka zaradi spremembe hitrosti pri potovanju valov skozi snovi z različnimi lomnimi količniki. Zrak ima lomni količnik približno 1, medtem ko ima voda lomni količnik približno 1,33. Zaradi tega pride do loma svetlobnih žarkov na meji med vodo in zrakom. Če želimo razložiti, zakaj se slika obrne, moramo o kozarcu vode razmišljati, kot da je povečevalno steklo. Ko gre svetloba skozi tekočino, se upogne proti sredini in nato se svetlobni žarki združijo v žarišču. Tisti žarki, ki so bili prej na levi strani, preidejo na desno in obratno. Zaradi tega se zdi, kot da sliko vidimo obrnjeno. Ampak počakajte! Tokrat imamo za vas pripravljen še čarovniški trik, ki ga lahko uporabite, da navdušite svoje prijatelje. A vas zanima, kaj je čarovniški trik? Seveda povabljeni v Tehnopark Celje, kjer lahko iluzije doživite na prav poseben način. Se vidimo v naslednjem eksperimentalnem četrtku.